vsem prisotnim. Včeraj smo nekako zaman pričakovali poziv predsednika države dr. Danila Türka državnemu svetu, da izglasuje veto na zakon o arhivih, ki zapira staro udbovsko gradivo. Tudi smo zaman pričakovali poziv predsednika države dr. Danila Türka kot najvišje moralne avtoritete v tej državi k spoštovanju zakonitosti in poziv k nemudnemu odprtju tistega, kar se protipravno zapira od 4. oktobra lani in sprostitev dostopa do protipravno zaprtih starih udbovskih arhivov ter omogočanje vpogleda publicistoma gospodu Igorju Omerzi in gospe Urški Faller. Včeraj smo poslušali veliko moraliziranja, žal pa nismo slišali, da bi predsednik države ovrgel javno dostopne dokumente oziroma tiste dokumente, ki so dostopni v še vedno javno dostopnem arhivu, kljub temu, da je že več kot 95% prečiščen, ki ga postavljajo na laž oziroma njegove izjave, ki jih je dajo v zadnjem letu dni, postavljajo na laž. Očitno pa se bistvo odgovora, ki ga upravičeno terja javnost in ki ga javnost mora izvedeti, skriva v tistem delu starega udbovskega arhiva, ki je od 4.10.2010 zaradi protipravnega ravnanja direktorja Sove, gospoda Selana, javnosti nedostopno oziroma zaprto. In naj tukaj v tem delu takoj povem, ker predpostavljam, da bodo vprašanja glede tega, češ, vse vendar je že bivša vlada z uredbo 2.7 ta arhiv zaprla. To seveda ne drži. Tista uredba je omogočila na tehnični način prenos arhiva iz arhiva Sove v arhiv Republike Slovenije, kar bi moralo biti storjeno sicer že leta 2000. In če bi res tista uredba preprečila ta dostop, kako je mogoče, da je raziskovalka dostopila do teh gradiv leta 2009 in zakaj je moral direktor Sove 4.10. zapreti ta del arhiva? Torej, vladajoča koalicija je v veliki stiski in v tej veliki stiski si seveda izmišlja tudi argumente, ki so že oddaleč argumenti, ki ne držijo in ki nimajo nobene zveze z realnostjo. Torej, če povzamem, v delu opozicije, v poslanskih skupinah Slovenske demokratske stranke in Slovenske nacionalne stranke, poslanec narodnosti in poslanec iz skupine nepovezanih poslancev menimo, da je v interesu javnosti, da staro udbovsko gradivo bivše tajne politične policije, ki je tudi v skladu s razsodbo Vrhovnega sodišča iz leta 2002 delovala kot v enem delu kot teroristična organizacija, skratka nedemokratično, da to gradivo ostane javno, da je dostopno javnosti in da se vsi dvomi, ki se pojavljajo v zadnjih dneh v povezavi z izjavami oziroma lažmi predsednika države dr. Danila Türka, razčistijo. Iz tega razloga seveda želimo predsedniku države pomagati na tej poti, zaradi tega smo vložili zahtevo za razpis naknadnega zakonodajnega referenduma o noveli tega zakona s ciljem, da to gradivo ostane javno. Upamo, da bo vladajoča koalicija razumela resnost vprašanja in da ne bo poskusila za zahtevo na ustavno sodišče preprečiti izvedbe tega referenduma. Pričakujemo, da se bo ta referendum izvedel skupaj s še ostalimi referendumi, ki se napovedujejo in za nekatere od njih so že izpolnjeni procesni pogoji. In seveda pričakujemo, da se bo to zgodilo brez oviranja in v skladu z pravili ustave in zakona, ki veljajo v tej državi.